Moje smučanje je bila tema pogovora, tako da mi je povedano, kaj, kak naj analiziram. Pravi masi, da se moram primerjati z najboljšimi in da ne smem gledati, z očmi, da se kaznujem, ampak s pozitivnimi stvarmi, da pogledam, kaj je bilo dobrega, kaj moram izboljšati. Drugače pa sem jaz tako sam vedel, že na progi, da to ne bo to, ne, ker tudi zaostanek je bil taki, da ga sploh nisem mogel pričakovati. Zdaj, če je bila to formula, bi me predčasno zastavili, ne, ker bi bil en krok zastavil za drugimi. Pred nami je še ena vožnja. Ja, drži, ja. V bistvu imel podobno številko, ko v prvem snupu, da imel kaj boljše, ne da bi se uspel prebiti med 30, samo bom se zopet mogel preko lukn prebijati, ne, tako, kot sem že navajen. Ta pogovor je bil seveda z Andrejo Masijem, o katerem je govoril Klemen Kosi.